Generalna skupščina Združenih narodov je 84 glasovi za in 19 glasovi proti potrdila resolucijo o genocidu v Srebrenici, ki 11. julij razglaša za mednarodni dan spomina na ta dogodek, ter hkrati obsoja zanikanje genocida. 68 držav se je glasovanja sicer vzdržalo. Naš cilj je, da žrtev, ki so pokopane tu in tistih, ki jih še iščemo, ne bomo pozabili in da ne bomo pozabili genocida, do katerega je prišel v Srebrenici. Pošiljamo lekcije oziroma sporočila, da sovraštvo ljudi nikoli več ne bi smelo voditi do zločinov, ki so jih tu zagrešili nekateri srbski vojaki pod vodstvom Ratka Mladića in Radovana Karadžića. V Srebrenici, ki je bila pod zaščito Združenih narodov, da so enote bosanskih Srbov leta 1995 pobile več kot 8000 Bošnjakov. Politični voditelji več let niso le zanikali zločinov in mednarodnih razsodb, poveličevali so vojne zločince. Rad bi verjel, da se bo s sprejetjem resolucije okoli njih zategnila zanka. Ne nemudoma, toda malo po malo. Zato je ta resolucija tako pomembna. Zbog toga ova resolucija važna. Srbski predsednik Aleksandar Vučić je pred glasovanjem opozoril, da bo poteza Združenih narodov odprla stare rane in vodila do političnega kaosa. Skozi Beograd pa je v znak protesta peljalo več vozil s srbskimi zastavami. What was the purpose of this resolution? Particularly after we passed the resolution in 2015. Kaj je namen te resolucije? Še posebej po resoluciji iz leta 2015. Njen edini namen je prelaganje moralne in politične krivde na eno stran in na en narod oziroma na prebivalce Srbije in Republike Srpske, ki je del Bosne in Hercegovine. To je edini namen. Srbija in Republika Srpska je part of Bosnia and Herzegovina. That was the only intention. Predsednik Republike Srpske Milorad Dodik je medtem dejal, da resolucije njegova administracija ne bo priznala in da resolucija ni bila uspešna, saj se je več držav vzdržalo ali glasovalo proti njenemu sprejetju. Ob tem ocenjuje, da je Bosna in Hercegovina zašla v največjo politično krizo, iz katere ni več izhoda. Kaj je cilj te resolucije? Vsiljujete nam zgodbo, da zato, ker gre za nezavezujočo rezolucijo Združenih narodov, to moramo sprejeti? Tega ne bomo sprejeli, to vam lahko takoj povem. Tega ne bomo vključili v šolski program 11. julija, ne bomo obeleževali tega vašega dne. Ne bomo obeleževali ničesar, kar je tam zapisano. Kljub temu, da so mnoge države pozdravili rezultat glasovanja, mednarodna organizacija Human Rights Watch ob tem opozarja, da resolucija ne omenja, da mirovnim silam Združenih narodov ni uspelo zaščititi na tisoče bosanskih muslimanskih moških in dečkov.